Lep pozdravljeni na ovem pogovoru o slovenskem plebistitu. Plebistit, kot vemo, je seveda eno večjih dejanj slovenskega prostora. Leta 1990 so Slovenci bili vabljeni na plebistit, na katerem so odločili o bodočnosti svoje državne ureditve. Zgodovina da je, da pri raziskovanju uporabljamo različno arhivsko gradivo. Arhivi so institucije, ki to gradivo hranijo. Zvezno gotovina iz arhiva Slovenije se pogovarja o arhivskem gradivu, povezanem s plibistitom. Pogovarjam se, boje mi, Barkovec. Vesna, gradivo povezano s plibistitom je nastalo pri različnih ustvarjalcih. Dejva najprej začeti s tistimi, ki so seveda najpomembnejši državni organi, politične stranke in posamezniki, pa morda najprej o državnih organih. Ne? Uh, mislih imam, da uh, je vršni svet, to je takratna vlada, oziroma ja, današnja vlada, pa potem recimo predsedstvo, pa skupščina. Kako je zdaj z uh, gradivom, z resnici to? Na začetku tega najnega pogovora bi rada namenila nekaj besed arhivski zakonodaji. V zadnjih 30 letih se je arhivska zakonodaja večkrat spremenila. Predvsem usvojitvijo Slovenije je arhivsko gradivo varoval zakon o naravni in kulturni dediščini. Arhivska stroka si je pa kar nekaj let prizadevala za samostojni zakon, kjer bi bila opredeljena arhivska dejavnost. In to nam je uspelo leta 1997, ko je bil v Državnem zboru izglasovan prvi samostojni zakon o varstvu arhivskega gradiva in arhivih. Pripravljen je bil v celoti po nemškem vzoru. V naslednjih letih je večina organov javne uprave začela vedno bolj poslovati tudi v elektronski obliki, zato je bilo nujno potrebno spremeniti tudi Arhivski zakon, najprej leta tisoč, 2006 in na to še enkrat eh, 2014. Odprlo se je pa seveda tudi vprašanje dostopnosti arhivskega gradiva. V tem času je arhivska zakonodaja bila deležna kar dveh referendumov. Mogoče pa še definicija, kaj pravzaprav je arhivsko gradivo. Arhivsko gradivo je dokumentarno gradivo, ki ima trajen pomen za zgodovino, druge znanosti in kulturo ali trajen pomen za pravni interes pravnih in fizičnih oseb. Ko se je spremenila arhivska zakonodaja, smo na koncu dodali k tej naši definiciji tudi ta trajen pomen za pravni interes pravnih in fizičnih oseb. Arhivsko gradivo je kulturni spomenik in se v arhive prevzema z nekaterimi izjemami, najkasneje v roku 30 let od nastanka, seveda z možnostjo podaljšanja tega roka za 10 let. Zdaj, veliko krat se je potem tudi postavljalo vprašanje, kdaj pa začne zdaj ta rok, 30-letni rok, kdaj se začne šteti. In v zadnji zakonodaji, v podzakonskem aktu, v uredbi o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva, je zapisano, da se ta 30-letni rok začne šteti s prenosom gradiva v stalno zbirko. To se pravi, da mi ne preuzemamo gradiva dnevno po preteku tega 30-letnega roka, ampak vedno v nekih zaokroženih in kompletnih celotah. Če bi govorili, na primer, za vlado, nekoma obdobje ali pa naprimer za uh, urad predsednika ali predsedstvo, tudi za, uh, za neko mandatno obdobje. Ne? Tako da ta 30-letni rok ne smemo šteti natančno s pretekom 30-ih uh, let. Zdaj pa glede na vprašanje uh, o gradivu uh, vlade oziroma takratnega izvršnega sveta. Vla, to hranimo v Arhivskem fondu vlada Slovenije od 1945 do 1992. Tukaj bi predvsem izpostavila, da so magnetogrami vlade zaprti za raziskovanje. Pogled to gradivo lahko odobri arhivska, oziroma vlada, na predlog arhivske komisije. To se pravi, da mora vsak raziskovalec najprej vložiti vlogo na podlagi 66. člena, zvidake, mi rečemo, temu našemu zakonu, oziroma zakonu o varstvu dokumentatnega in arhivskega gradiva ter arhivih. Ta komisija potem obravnava prošnjo in na koncu vlada odobri. Tudi v pogled v to gradivo oziroma za raziskovanje, pod določenimi pogoji, seveda. Um, toliko o izvršnem svetu. Gradivo skupščine imamo prevzeto do mejnega datuma 17. maja 1990, to se pravi, za to obdobje plebiscita še nimamo tega gradiva v arhivu Republike Slovenije. Podobno je z gradivom predsedstva Slovenije, to gradivo imamo tudi do leta do maja 90., prevzeto. Zdaj pa, zakaj ta mejna letnica, ponovno se moram vrniti. K temu arhivskemu zakonu, kjer piše, da so vsi dokumenti, tudi z oznakami stopnje različnih tajnosti, dostopni in odprti. Tisti, ki so nastali pred 17. majem 1990, po tem datumu, pa imajo ti dokumenti, seveda, če originator ne omakne te tajnosti, še vedno tajni značaj. In jih ne moremo uporabljati za raziskovalne ramene, razen v tej izjemi, kot sem že prej povedala, z odobritvijo vlade. Toliko bi morda v teh treh najpomembnejših fundih lahko povedala. Podobno je pa tudi z gradivom različnih ministrstv, kjer smo res do leta 90, do osvojitve, prevzeli arhivsko gradivo v arhive. To tako pomembno gradivo nas pa še vedno čaka na terenu in še vedno je v postopkih urejanja, popisovanja in priprave za izročitev v arhivu Republike Slovenije. Pomemben element pri plebiscitu, pa tudi sicer v političnem življenju, so politične stranke. Kako pa je z njihovim gradivom? Je to gradivo sploh že v arhivu ali je še vedno pri strankah? Ja, tukaj bi pa ponovno morala začeti z arhivsko eh, zakonodajo. Pred letom eh, 2014 eh, ta, eh, v zakonodaji nismo imeli eksplicitno zapisano, da je tudi gradivo, ki nastaja pri političnih strankah, arhivsko gradivo. Zdaj smo to v zakonodaji tudi napisali, e, tako da je dokumentarno gradivo političnih strank, katerih poslanci so bili izvoljeni v Državni zbor Republike Slovenije, ima lastnosti arhivskega gradiva. To se pravi, da morajo stranke ravnati s tem gradivom, ravno tako kot ravnavamo mi z arhivskim gradivom v arhivu Republike Slovenije ali pa katerem koli drugem pristojnem arhivu. Tudi v primeru, kader se stranke razružujejo, del stranke se lahko pripoji k neki drugi stranki, tudi v tem primeru je potrebno poskrbeti za arhivsko gradivo. To arhivsko gradivo hrani potem pravna naslednica, tisto pravna stranka, ki prevzame to gradivo. V primeru, da bi pa neka stranka, ki je imela svoje predstavnike v državnem zboru propadla ali pa ne bi več delovala, v tem primeru pa bi morala izročiti to arhivsko gradivo arhivu. To se pravi, da za leta, od leta 2014 naprej, imamo nekako rešeno situacijo, za nazaj je pa ta situacija, glede arhivskega gradiva političnih strank, bolj klavrna. Mogoče bi razumela, da v arhivu Republike Slovenije hranimo arhivsko gradivo liberalne demokracije. Uh, ki je bila sicer ustanovljena nekoliko kasneje, ne? ampak kot pravna naslednica je pa hranila pri sebi tudi nekaj arhivskega gradiva uh, Združenja socialistične mladosti Slovenije v za to obdobje iz leta 89-90, tako da bi se tudi tukaj lahko našlo nekaj zanimivega gradiva. Uh, potem je pa še ena stranka izročila gradivo, to so pa Zeleni Slovenije, to gradivo se lahko uporablja. Je dostopno. Medtem ko je liberalna demokracija Slovenije, pa ima del gradiva zaprtega, sej veste, da po 65. členu Zakona o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva varujemo tudi kot občutljivi osebni podatek pripadnost k neki politični stranki. Se pravi, da del gradiva je še vedno zaprtega. V zadnjih letih je pa tudi nekaj gradiva demokracije. Kratke stranke izročil tone peršak, vendar pa to gradivo še urejamo, popisujemo, in še ni v celoti um, dostopno za uporabo. Tako da nekaj tega gradiva je, ni pa. Zelo bogato, ne, kar zadeva politične stranke, posebej še ne iz tega obdobja a, osamosvajanja Slovenije. Morda bi se pa našlo tudi nekaj na ukrajinskih in zgodovinskih arhivih. Ne, ne smemo pozabiti, da imamo v Sloveniji tudi šest regionalnih arhivov, a, kjer pa so tudi, ker sem pred kratkim pripravljala neko raziskavo za Zvezo prijateljov mladine, ugotovila, da tudi hrana. Oddelček gradiva Združenja socialistične mladine Slovenije, v tem gradivu bi se morda potem našlo tudi kaj pomembnega za raziskovanje teh usvojenih procesov in pa samega plebiscita. Ta najmenj pogovor s njima ima dva dni pred 30. obletnico. In seveda, zdaj kar nekaj gradiva je tudi v zvezi z danem plebiscita. Pregledajo, recimo, ta procedura v zvezi z razglasitvijo, in tako naprej, ne? pa volijo državno volilno komisijo, pa volitve na samem terenu, ki jih spremlja volilna komisija na terenu, volivni plakati, glasovnice in podobne stvari. Tudi še kaj drugega, gradiva, samega, ki se ga je treba najti, da bi se najbržki našlo. Ne? Kako pa je zdaj z tem gradivom, ki je direktno vezan na dan, prebistite? Je to kaj ohranjeno, v kakšni obliki, dostopno za ogled? Ja, tega gradiva je kar nekaj, kar nekaj bi ga našli v fondu Republika. Voljilna komisija. Ta fond obsega tudi. Gradivo, prvih več strankarskih volitev, volitev predsedstva Republike Slovenije leta 1990 in pa predsednika Republike Slovenije 1992. Morda bi pa na tem mestu omenila prvi poskus prevzema elektronske baze. Kaj ti moram povedati, da, da so v plebiscitu prvič uporabljali, oziroma je takratna Republika volilna komisija uporabljala elektronsko evidenco, in mi smo zdaj prevzeli v arhivu Republike Slovenije elektro, elektronsko podatkovno zbirko Plebiscit 1990. Zdaj, kaj vsebuje ta podatkovna zbirka? Vsebuje podatke o udeležbi in rezultatih glasovanja na ravni celotne države, potem o udeležbi in rezultatih na ravni občin, mogoče še o udeležbi in rezultatih na ravni volišč znotraj posamezne občine. Torej, izpis občin in volišč, posamezne občine, in um, dodatne kontrolne izpise znotraj uh, te uh, evidence. Uh, to evidenco so potem vodili na dveh nivojih, uh, in zdaj smo mi to bazo sicer prevzeli v arhiv. Uh, moram povdariti tudi to, da je bila takrat teritorijalna organizacija teh volilnih komisij uh, tu drugačna kot danes. Takrat smo imeli 62. Oblšili jo in potem so v tej bazi ustanovili še eno 63. občino. Saj veste, da je plepiscitij potekal tako, da so od takrat želeli zajeti čim večje število voljivcev, in so volilne komisije hodile po bolnicah, zdravstvenih domovih, domovih za ustarele. Zato so naredili znotraj tega še eno tako 63. Enoto znotraj te baze. To se pravi, da zdaj imamo 212 občine, takrat jih je bilo 62 občine, tako da moramo biti pri raziskovanju tega gradiva, pa še posebej pozorni. Sej veste, da so bili te naše začetke informatizacije, kjer pa bi bila lahko tudi vprašljiva avtentičnost, celovitost, ki jo zdaj tako opremo v tej naši zakonodaji, kot sem že prej omenila. Iz leta 2006 in 2014. Zato to, ta baza ne bi smela biti nek primarni vir za raziskovanje, je pa zanimiva za upogled, oziroma za razvoj, mogoče takratne informacijske družbe, Z, za pravo raziskovanje plebiscita in tega plebiscitnega dne, pa izključ, so pa izključni vir res zapisniki komisiji. In pa ti rezultati, uradni rezultati, ki pa so vseeno v pisni, fizični obliki. Morda toliko v tej bazi, ampak rada bi pa vseeno povedala, da v Arhivu Republike Slovenije hranimo tudi še kar nekaj pomembnega gradiva, pomembnih osebnosti iz tega obdobja. Tako smo prevzeli arhivsko gradivo. Ivana Omana, politika in kmeta, tudi člana predsedstva Republike Slovenije, pa Cirila Zlopca, pesnika, pisatelja, prevajalca, tudi člana predsedstva Slovenije, Franceta Bučarja. Tudi našega prvega predsednika skupščine, takratne poslanca, pravnika, publicista, pa duša na pluta, geografa, politika, tudi člana predsedstva Slovenije in znanega ekologa. Ne morem mimo fonda Franceta Tomšiča sindikalista, ki je popeljal 1987. leta slovence v Litvstruju v Prvo tako večjo litovstrojsko stavko. Arhivsko gradivo je izročil tudi Dmitrij Rupel, sociolog, pripovednik, dramatik, naš dolgoletni zunanji minister in politik. Tako da tega gradiva za raziskovanje. Ne samo plebiscita, ampak tega usamosvojitvenega, to, kar prihaja zdaj v naslednjem letu, a ne 30. obletnice usamosvojitve Slovenije, je kar nekaj. Ne. Tukaj bi pa tudi upozorila na arhivsko gradivo, ki se hrani v pokrajinskih in zgodovinskih arhivih, ne samo v arhivu Republike Slovenije. Omenila si, kako raziskujemo. No? Pa, uh, ste naleteli, recimo, zdaj, vemo, leta 2010, je bila ob 20-letnici na uh, razstavi, ki ste jo pripravili pri vas, izdali neko brošuro. 2015 je bila tudi neka razstava, ki je pripravila državni zbor. Ste morda naleteli tega, iz tega raziskovalnega vidika na karkšno zanimivo, uh, zanimivo ne, ne bomo zdaj rekli napako, ampak da ste morali seveda to, kar je normalna stvar, ne, z različnimi viri. Ugotoviti, kaj je zdaj vse skupaj. Ja, no, kot arhivistka in kot zgodovinar bi rada prosekakor podarila, da vsako preučevanje sodobnega arhivskega gradiva zahteva eno veliko zauzetost, strokovnost in pa tudi, predvsem, Nepristransko stane. Dogodke in posamezne dokumente je treba osvetliti za vsemi uh, možnimi viri, dokumenti. Um, to pa ravno zato, ker smo ob um, pripravi naše arhivske razstave, uh, ob um, 20. obletnici tudi sami naredili eno tako uh, napako, vendar ne vode, ki smo jo pa potem popravili ob 25. obletnici uh, plebiscita. Uh, gre namreč za dokument, zelo znan dokument, sporozum političnih strank in poslanskih skupin Zkupščine Republike Slovenije. O skupnem nastopu na plebiscitu za osamostojno in neodvisno državo Republiko Slovenijo. Stranke in poslanske skupine so uh, se takrat sporazumeli v 13 točkah, saj to vsi vemo, ne, in so podpisali tudi ta sporazum. To je dokument na treh straneh. Na zadnji strani dokumenta uh, so se. Pač podpisali odgovorni predstavniki strank in skupin. Ker pa sama imena ob teh podpisih niso bila zapisana. Uh, se je zgodila ena čisto tako tipkarska napaka, uh, da je nekdo v uh, takratni skupščini uh, na Mapo, na Ovoju, napačno napisal ime in pririk enega od podpisnikov um, tega sporozuma. Gre namreč za podpisnika na strani liberalne stranke. Po motoma je zapisano, da je to Vito Mirror grozno, se ta napaka je že popravila. In odpravljena, podpisnik je bil pa Franc Goli. Zdaj to smo mi res ugotovili šele ob 25. obletnici plebiscita. Ko je predsednik državnega zbora uh, povabil akterje na slavnostno uh, sejo, kter, terje oziroma podpisnike tega sporozuma, da je to tako zelo pomembno, no, in ta napaka se pojavlja tudi v literaturi, da pač vsi, ki so raziskovali to obdobje, pač so. Niso šli v dešifriranje teh posameznih podpisov, ampak so prepisali samo pač imena in prívjeme z prve strani te mape. Kjer je shranjen uh, ta dokument? Tako da mogoče tudi ta storična distanca, za katero menimo, sodobni, kot novinari, ki se ukvarjamo s to moderno zgodovino, niti ni tako negativna. V tem konkretnem primeru se je izkazala za zelo dobrodošlo, uh, ker je bila lahko popravljena uh, popolnoma nenamerna uh, napaka, ki se je zgodila uh, na. Pač Temu, ki je pač zapisal to na Ovojček. Hvala lepa. Mimo grede, naj že tu na povem, da eh, bomo eh, dokument objavili v pogovoru, ki sem ga pripravila s Božjo repetom in bo tudi objavljen na našem portalu. Eh, Zraven bomo pa priložili seveda, tudi fotografijo tega podpisovanja, na kateri se zelo lepo vidi, da je podpisnik, seveda ni Vito Mirroros, pač pa eh, Franc eh, Golaj. Eh, vesna, hvala lepa za vse te eh, odgovore. Uh, in uh, upam, da se seveda ob neki priložnosti v podobnem pogovoru s uh, sodelavcem ali pa s teboj, arhiva, Republike Slovenije, zopet, uh, zopet srečamo. Uh, vse uh, naše gledalce vabim, da se seveda ogledajo tudi ostale prispevke v uh, tem lepredajnem seznamu o slovenskem biblicitu, in kot rečeno, napovedujem tudi uh, zadnjega, ki bo v tej seriji, to pa je pogovor z uh, Bogom uh, Repetom. Hvala lepa in lep pozdrav.